Potovanja semen. Rastline na prvi pogled vse življenje prebijajo na enem mestu, v korenine na prst. Ko ustvarijo potomce, majhne rastline skrite znotraj semen, morajo ti potovati, da najdejo svoj prostor za rast. Nekatera semena se zanašajo na veter. Lahki plodovi konjske grive imajo razvite laske v obliki padala. Podobno obliko plodov ima poljski glavinec. Pa tudi ostra suholetnica. V glavicah drobnocvetnega vrbovca se skrivajo semena z lasastim priveskom. Tudi ta širi veter. Ko veter zatrese plodove pegaste prstaste kukavice, iz njih popadajo številna drobna semena. Tako kot pri drugih kukavičevkah, so manjša od 1 mm. Nekatera semena širijo živali. Rdeči plodovi gloga so vabljivi za kose. Če se bodo kosi iztrebili drugje, bodo seme odnesli proč od materinske rastline. Veverica se hrani z različnimi oreški. Shrani jih tudi za ozimnico, potem pa nanje pogosto pozabi. Vse živali pa semen ne širijo. Za brgleza so semena pomemben vir hrane. Plodove zatakne v lubje, nato pa s kljunom razbije lupino in se dokoplje do slastne nagrade. Mnoge rastline proizvedejo veliko količino plodov, ki omogočajo tudi preživetje živali. Nekatere živali plodove raznašajo na kožuhu. Ti plodovi so navadno pokriti s kavljastimi strukturami. Nekatere rastline se ne zanašajo na posrednike. Ko se stroki rumenkastega grahorja posušijo, počijo in izvržejo semena. Invazivna žlezava ne dotika, ima prav poseben način razširjanja semen. Njeni plodovi so sočne glavice. Ko zorijo, se v celicah osemenja nabira voda in povečuje pritisk. Ko doseže določeno mejo, se plod razpoči. Ob tem se lopute razprejo. Spiralasto zavihajo in izvržejo semena več metrov daleč. Pritisk lahko povečamo tudi tako, da plod rahlo stisnemo s prsti. Z izmetavanjem semen se žlezava ne dotika uspešno širi ob vodotokih in gozdnih robovih. Enako svoja semena širi tudi njena sorodnica, drobnocvetna ne dotika. Njene glavice so podolgovate. Ko jih stisnemo s pinceto, počijo, semena pa silovito odnese. Tudi zajčje deteljice izvržejo svoja semena. Poletijo lahko tudi 4 metre daleč.